Drage dame, spoštovani gospodje, dober večer na letnem koncertu vokalne skupine Kresnik. Ta je pa malce lovska, si mislite morda, ko me vidite na takšnem dogodku, takole oblečenega, razen tistih seveda, ki znate rusko ali že poznate vsebino pravkar slišane pesmi o pogonu, ki se ne konča z uplenitvijo divjadi, ampak lovci naletijo na čudovito mladenko, za katero se izkaže, da je prvorojenka prvega med njimi. No, dekleta se nam bodo pridružila v drugem delu koncerta, zato se zdaj posvetimo tem krasnim možem. Čeprav so si ime izposodili pri enem najpomembnejših karantansko-karniolskih slovanskih božanstev, se med njimi nihče ne piše Kresnik. Nosilcev tega priimka pri nas je sicer približno 460, še 140 je krsnikov in 50 kersnikov.
Najbolj znan med temi, se pravi kersniki, je bradati Janko, ki se ga iz šolskih klopi spominjamo predvsem po Jari gospodi. No, za razliko od glavnih junakov prej omenjene povesti, tem gospodom ne moremo očitati malomeščanskosti, kar bo razvidno, ali bolje rečeno slišno, tekom večera. In kot se za te kraje spodobi, bo recimo mu glasbeni kres najprej zažarel na Krasu. Dame in gospodje, pozdravimo še enkrat vokalno skupino Kresnik. Zdravi nam srca, pa nam odpira.
Pravkar slišanih borih velja omeniti, da letos mineva 90 let od rojstva enega naših najvidnejših skladateljev, ki je med drugim v glasbi omenjeno pesem Alojza Srebotnjaka. Od opevanja krasa pa k slavljenju ljubezni, tako srčne kot tiste do domovine. Od skladb, ki bodo sledile, bi se za trenutek ustavil pri tisti o venečih vencih. Čeprav jo predvsem zaradi Vlada Kreslina pripisujemo prekmurcem, so jo prepevali tudi drugod. Nocoj jo boste slišali v belokranski različici. Ob tem sem se spomnil na nekega mojega znanca, ko je prvič slišal pesem Vsi so venci veli. Vprašal me je namreč, kaj Kreslin misli s tem Vsi Slovenci beli? Zafrkljivo sem mu odgovoril, samo moj rdeči, a ne? Ampak pustimo zdaj te kavbojce pa indijance pri miru. Spomnil sem se namreč še enega nerazumevanja in iz osnovno šolskih časov. Sestrin sošolec je namreč prvi vers naše himne interpretiral nekako takole. Živela si v nerodi. Zlobni jeziki bi poočitali, da naša država 30-letnico res praznuje v nerodi, ampak takšnim bodo zaprli usta pred vami zbrani možje, ko bodo v čast omenjenemu okroglemu jubileju pevsko nazdravili domovini. Še prej pa bodo dvorili dekletu z imenom Mojcej. Prosim. Čop, pa kar vas kuzi, sem ti govoril. Jaz sem hišnik, da je vkoždor na domi, pa bi lahko tudi kaj povedal. Se ne vem, če me ne bo dal direktor zdaj poved. Mojca, ko je veliko meno Mojca, zato sem prišel. Je prišla ena Mojca, poročena s Franceljem z Koroške. V naš biser kraški, v Lipco pogledaj te bele konjičke. Jih vodi vodič po Lipci in gledajo, joj, kako so lepi. In kar nekaj tisti žrebec ga nekaj zagrabil v glavi, hop, skoči na kobilco. Pa praša, ja, tega vodiča, ja, kako pa konj ve, kdaj bi kobila kaj rada. Je rekel, ja, kobila daja kak vonj. Žrebec pa voha in se to zgodi, kar se je zgodilo, ne? Pa se Mojca obrne k svojem možu Francelu. Kaj ti imaš pa že 3 mesece za mašen nos, ali kaj? Ja
Ter naslednjo pesmijo naj samo povemo, da pravkar slišano posvečamo Ireni, ki je zaspala sinoči. Sonce hodi pred miri sveta popred nas.
Tako, kresniki so si več kot zaslužili kratek premor, mi pa ostajamo pri Prešernovi pesmi, a je to, ki bo sledila, uglasbil Vilhar. Da ne bo nesporazumov, gre za Frana Vilharja in ne njegovega očeta Miroslava, od katerega smrti letos mineva 150 let in je pri nas nekoliko bolj znan. No, sin je kot glasbenik, zborovodja in skladatelj deloval predvsem na Hrvaškem, zato ni veliko prispeval v slovenski glasbi. Tisto, kar pa je, je bilo po mnenju strokovnjakov kakovostno in za čas pred koncem 19. stoletja napredno. Upam, da bo to slišati tudi iz mojega petja, ki ga bo na klavirju spremljala Snežana Pleše Žagar. Spominu po topu mine,
Članek resnika poleg petja krasijo še številni drugi talenti. Od fotografije, folklore, pod- in nadmorskih udejstvovanj, letalstva, pridelave domačih kraških dobrot. Vešči so tudi igranja na inštrumente, od kitare, saksofona, klavirja in tudi navpično postavljenih črno-belih tipk. No, eden od njih se nam bo tako predstavil kot harmonikar ali kot akordeonist, kot se radi imenujejo tisti, ki želijo poudariti, da niso frajtonarji. Na oder vabim Aleksandra Lesarja. Thank you.
No, vrnimo se za hip k tem nerazumevanju pri besedilih in naslovih. V nadaljevanju bomo namreč slišali arijo iz opere Moč usode. No in če ta naslov združimo še z eno Verdijevo opero in sicer Treviato, lahko hitro dobimo pojav skrasa in drugih vinorodnih okolišev, katere namreč v igri Moč v sodu se rado zgodi, da je potem v travi ata. Ampak naj bo za nekaj časa dovolj testosterona, kot se vsaki družini, društvu, dogodku, spodobi, bodo krmilo zdaj prevzele ženske. Dame in gospodje, Snežano Pleše Žagar ste že spoznali, zdaj pa z aplauzom pozdravimo še sopranistko Matejo Petelin. Thank you.
Škodlje, v katerih se znajdemo, si pogostokrat zakuhamo sami, si jo torej zagodemo. Kadar pa nam življenje godi in se nam torej dobro godi, je še lepše, kadar nam gode kdo drug. Naj si bo zagod ali kakršnokoli drugo življenjsko zgodbo, godec je zaželen gost, naj bo godbenik ali godalec. Skratka, z goslimi nas bo zdaj pospremila Carmen Cravagna. Oh,
Prijadrali smo do konca koncerta, oziroma se bomo le še sprehodili po stezicah, ki so včasih bile. Hvala, ker ste potovali z nami. Upamo in verjamemo, da se bodo naše poti še križale. Ob tem pa bi se seveda radi zahvalili vsem, ki nam omogočate naša glasbena potovanja, še posebno tega iztekajočega se. Začnimo s sponzori, to so komunalno podjetje Sežana, meserija Prunk, gostilna Muha, mesnine Zalar, razstavni salon Pertod, vinarstvo Petel in Rogelja, kopirnica Lustrum in pršutarna Lokov. Nadalje se zahvaljujemo našim, dajmo jim reči, zunanjim sodelavcem, torej Mihaeli Žitko za grafično oblikovanje in Heleni Filipčič-Gardina za strokovno pomoč pri vsebinah in tekstih. Hvaližni smo tudi tistim, ki so nam pomagali pri organizaciji naših prejšnjih štirih koncertov, ki so vodili k temu nocojšnjemu. To so Krajevna skupnost Štorje in Nivica Podgoršek, naprej in kulturno-športno društvo Šator Štorje, potem Krajevna skupnost Vrapče in Irma Lekše, turistično društvo Kras Dutovlje in Neva Pilipčič, ter glasbena šola Postojna in ravnatelj Edvard Popit. No, na teh koncertih tudi še enkrat zahvala glasbenikom, ki so tam sodelovali. To so bili Timeja Kariš, Mateja Kovač in Evan Dim. Hvala seveda tudi nocojšnjemu soorganizatorju, to je Kulturno društvo Sežana in Nini Ukmar. Pardon, kulturni dom, ker si piše človek kratice, pa jih narobe prebere. Sej smo že bili danes pri teh zapletih. In za pomoč in sodelovanje se zahvaljujemo tudi njihovim sosedom, očitno so v dobrososedskih odnosih, torej glasbeni šoli Sežana in ravnatelju Ivu Bašiču. Seveda pa posebna zahvala tudi nocojšnjim gostom, začnimo seveda z damami. Najprej na oder vabim Matejo Petelin. Črno-belo barvo je nocoj zastopala Snežana Pleše Žagar. Godla, ne pa za godla, pa nam jo je Carmen Kravanja. Da nismo bili tako zategnjeni, je skrbel Miran Furlan. In seveda še posebna zahvala Kresnika, umetniškemu vodi Miranu Žitku. Da ne boš nas se pozabil, ne? Človek mnogoterih talentov, ne, ki jih zelo dobro skriva, to je naš Gregor Budal. In na zadnje in ne najmanj pomembno JSKD izpostava Sežana in njena vodja Vladislava Navotnik. Ja. Nič, kot rečeno, ostane mi le še, da vam zaželim prijeten preostanek večera in oder še zadnjič prepustim vokalni skupini Kresnik.